se blížemy odzad. To kočlověžky Nikorak. Jsi slyšný. Takové jsi! Ty stvárník, dvojný pravní čma! Kaj mi veselo uro kvariš? Kaj tu prešuješ? Kdo si, kaj je? Nebeški stvar! Tvoj gospod! Poslal me poteje na pot, na nagloma. Zato sem tu. Kaj? Po mi je poslal? Kdaj zares tu je mogoče? Čeprav ti ni v veliki čas, se spomnil je v nebeški oblasti, da te bo kliče. Kaj mi hoče? Takoj pove. To je ukaz. Za tvoj račun prišel je čas. Račune moje mi še svet. Jaz nisem še za pot nared. In tudi čudna ti neznanka. Povej mi, kakšna si poslanka? Jaz sem smrt. Jaz ne odlašam. Nikomur na svetu ne priznač. Kaj? Nič odloga mi ne daš. Naskočiš me kar brez svarila in bi me rada potegnila od polnih sklet in polnih čaš. Saj pravim ti, da nisem nared. 10, takole 12 let pa bi uredil svoje knjige. In krenil bi s teboj brez brige, zares, kot mi pomagaj Bog. Zato me pusti tukaj še, da uredim potrebno vse. Molitev ne pomaga, ne jo! Pustiti moraš se na pot. Na tronu nebeškem, milostni Bog, usmili mojih se nadlog. Je to edini spremljevalec moj? Nobeden drug ne gre z menoj zdaj, ko se od sveta delim. Saj nisem bil to nikdar sam. Krog sebe družbo rad imam. Sedaj se druši na drobini. Kar si rok za sto ne vi. Podvizaj se pred Božji tron, plačilo svoje tam dobiš. Smislil res brezumni mož, da je življenje in blago posvetno dano tebi v last. Tako sem mislil na mojo čast. Ne boš! Na posodo si vse dobil. Ko izgineš ti, naslednik tvoj, po dedu je vse za teboj. In ko njemu ura udari, spet vse ostavi. Na pot se odpravi, jaz ne mudim. Samo en dan, samo to noč, da sonce vzide. Da vas je se za premski san, da slišim nauk duhovnikov. Poboljša se vrnem pred Božji stol. Pri meni prošnja ne zaleže. Kadar človeka jaz postrežem, po srcu udarim ga močno. Ne ve ne kdaj, ne ve kako. Gori, zdaj mi je čas jokati. Z jokom čas samo se trati. Gori, kaj bi počil, da urico samo bi ujel. Da spremljevalce bi poprosil, da stopil čisto sam, ne bom pred... pred večnega sodnika tron. Mar misliš, da dobiš nje družbo? Prav vsak ti odpove to službo. Prezadbo le ne sam, ne sam. Ne za posveče kratek rok. Za božjih pet krvavih ran. Prav. Malo stopim zdaj ti stran. A dobro izrabi ta odlok, kot moder, pametni kristjan.